Pozdravljeni v oddaji Pregled tedna. Poglejmo si, kaj se je ta teden dogajalo v slovenski Istri in širše. Mestna občina Koper in krajevna skupnost Olmo pri Soje, ki si prizadevata izboljšati razmere glede mirujočega prometa ter prebivalcem Olma in pri Soj omogočiti lažji dostop do parkirnih mest, sta se odločili podaljšati poskusno obdobje novega prometnega režima. Občina je že ob začetku urejanja parkiranja zagotovila, da bo morebitne spremembe uvedla le ob soglasju večine prebivalcev. Po več kot 2 mesecih poskusnega režima, ki vključuje 5 parkirnih con, je med krajane razposlala anketo, s katero so lahko izrazili svoje mnenje o novem sistemu parkiranja ter podali predloge za izboljšave. Do zaključka roka je občina prejela 536 izpolnjenih anket, ki jih bo skupaj s svetom krajevne skupnosti podrobno preučila. Pred dokončno odločitvijo bodo preverili upravičenost in izvedljivost predlaganih prilagoditev, nato pa sprejeli končno odločitev o morebitni uvedbi trajnega režima ali prilagoditvah obstoječega sistema. Do takrat ostaja poskusno obdobje v veljavi, pri čemer prebivalci Olma in pri Soji še naprej koristijo brezplačne abonmaje za parkiranje. Na 5. dopisni seji so ankaranski svetniki potrdili elaborata javnega podjetja Marjetica Koper, ki prinaša 30% dvig cen storitev ravnanja s komunalnimi odpadki in 7% podražitev čiščenja komunalne ter padavinske vode za obdobje med letoma 2025 in 2027. Posledično so se v omenjenem podjetju zvišale plače zaposlenim v najnižje plačanih razredih, saj so le na ta način svetniki pristali na zvišanje cen. Dvig plač bo nesorazmeren, kar pomeni, da bodo večjega zvišanja deležni tisti, ki so bili do zdaj na najnižje plačanih delovnih mestih. Slednjim se bo plača na mesečni ravni dvignila za 36%, medtem ko bodo višje plačana delovna mesta deležna samo 9% povišanja plač. Vodstvu podjetja oziroma tistim, ki imajo s podjetjem sklenjeno individualno pogodbo, pa se plače ne bodo dvignile. Ankaransko pokopališče, na izgradnjo in ureditev katerega so občani čakali dobri 2 desetletji, je skoraj že povsem dokončano. Novo zgrajeno področje je največji projekt lokalne skupnosti do sedaj in obsega poslovilni objekt, 3 grobna polja s skupno 536 grobovi, med katerimi je 110 klasičnih, 246 talnih žarnih in 180 zidnih žarnih grobov ter polje za raztros pepela. Grobna polja so obdana z opornimi zidovi in povezana s potjo. Pokopališče je del odprtih javnih površin, povezanih z mrežo javnih poti. Na severni strani pokopališča bo urejena povezovalna pešpot z naseljem. Ta del bo zaključen predvidoma v letu 2026. Danes je naše pokopališče narejeno predvsem kot prostor spominjanja, kot prostor, ki pravzaprav v človeku vzbudi te občutke, naj se na ljudi, na svoje drage, na svoje pokojnike spomnijo bolj sami s svojimi občutki, ne pa toliko zaradi spomenikov, ki jih postavljamo. Zato so tudi grobna polja tako urejena, zelo minimalistično, predvsem, da vzbujajo nek razmislek. Pokopališče je bilo na obravnavano lokacijo umeščeno že s prejšnjim občinskim načrtom Mestne občine Koper, zanj pa je bil izdelan zazidalni načrt, na podlagi katerega se je začela gradnja, ki je bila zaradi spremenjenih interesov takratne občine ustavljena, območje pa preusmerjeno v turistične namene in predano zasebnemu lastniku. Ta je med letoma 2012 in 2014 predelal objekt in ga preoblikoval v turistični apartma, za kar je upravna enota Koper leta 2011 izdala gradbeno dovoljenje. Kljub temu objekt zaradi močnega nasprotovanja krajanov ni bil nikoli v celoti dokončan, niti ni zaživel v novi funkciji.
Tudi potem, ko je bilo že pridobljeno gradbeno dovoljenje, ko smo že potem tudi sklenili gradbeno pogodbo, po postopku javnega naročila se je zgodila vojna v Ukrajini in cel kaos pravzaprav na področju cen materialov in tudi dela. Smo morali zaradi tega, ker je izbrani izvajalec vstopil ponovno v javno naročilo. Seveda pa je pri tako velikem projektu se zgodilo še cel kup nepredvidenih zapletov pri sami gradnji, pa tudi včasih zaradi neresnosti samega izvajalca. No, ampak danes z veseljem končno zaključujemo to zgodbo in smo res veseli, da smo pripeljali projekt do konca. Pokopališke in pogrebne dejavnosti na pokopališču se bodo začele s 1. marcem. Univerza na Primorskem je v okviru razpisa za vpis v dodiplomske in enovite magistrske študijske programe za študijsko leto 2025-2026 objavila razpoložljiva mesta na skupno 30 dodiplomskih programih, med katerimi je 7 visokošolskih strokovnih in 23 univerzitetnih. Za novo generacijo študentov so razpisali 1545 mest za državljane Slovenije in članice Evropske unije, od tega 1225 mest za redni študij in 320 mest za izredni študij, 76 mest za Slovence brez slovenskega državljanstva, od tega 60 za redni študij in 16 za izredni študij, 207 mest za državljane Zahodnega Balkana, od tega 185 za redni študij in 22 za izredni študij, 76 mest za tujce izven Evropske unije, od tega 64 za redni študij in 12 za izredni študij. Poleg tega je za kandidate za vzporedni študij razpisanih 100 dodatnih mest. Prijava za vpis poteka izključno elektronsko preko portala EVŠ. Vsak kandidat lahko da eno prijavo, v kateri po prednostnem vrstnem redu izbere največ 3 študijske programe, v katere se želi vpisati. Univerza na Primorskem ponuja več dodiplomskih programov tudi v angleščini. Med njimi sta dvopredmetna univerzitetna programa Antropologija in kulturna dediščina na Fakulteti za humanistične študije, Fakulteta za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije nudi univerzitetne programe bioinformatika, računalništvo in informatika ter matematika. Na Fakulteti za menedžment je na voljo univerzitetni program Management, medtem ko Fakulteta za turistične študije turistika ponuja visokošolski strokovni program Management turističnih podjetij. V Sloveniji, še posebej pa v slovenski Istri, je še naprej prisotna prostorska stiska za študente. V primerjavi s številom ležišč je študentov še vedno veliko preveč. To problematiko Univerza na Primorskem v zadnjem obdobju zelo dobro rešuje z večanjem kapacitet. Danes smo bili priča odprtju prenovljenega študentskega doma na lokaciji Barka 2, ki se nahaja na Ferrarski ulici v Kopru. Pomembnost pridobitve teh novih prostorov je še večja iz razloga, ker so ti prostori najbližje centru Kopra, v katerem se nahajajo 4 fakultete Univerze na Primorskem. Študente, ki se prijavljajo za subvencionirano bivanje pri nas, računalniška aplikacija vpraša tudi, v katerem študentskem domu želijo bivati. Za študentski dom Čebelnjak, ki se nahaja dobrih 200 metrov v tisto smer, torej center je v tisto smer, Čebelnjak v tisto, malce dlje od centra, smo za tekoče študijsko leto prejeli 166 želja, namestili pa smo jih lahko le 16 novincev. Tako da tukaj bo to močno ublažilo ta pritisk na center. Direktor je lani dejal, da obalna regija potrebuje vsaj 1000 ležišč, saj je študentov iz leta v leto več. Z novimi 119 ležišči se bo zdaj številka le teh povzpela na 758,
tako da bo gradnja oziroma prenova domov v prihodnje še vedno potrebna. V tekočem študijskem letu jih je na naše študijske programe upisanih 5600 5643 študentov, med njimi jih je manj kot 20% iz obalno-kraške regije in 23% iz tujine. Iz tujine prihajajo tudi številni zaposleni, 97 tujcev imamo zaposlenih, prihajajo pa iz 31 držav vseh poseljenih kontinentov. Pa še pri denarju, naše poslovno leto 2024 se je zaključilo z proračunom v vsoti 52,5 milijona evrov. Kot je povedal direktor študentskih domov, kljub tej pridobitvi na naši univerzi postelj še veliko primanjkuje, si nadejamo, da bo tudi 4. študijsko leto zapored se zaključilo z rezanjem novih trgov. Pomembno vlogo ima pri samem financiranju tudi ministrstvo, ki vselej spodbuja take projekte, hkrati pa obljublja tudi večje ugodnosti in subvencije za študente. Odločili smo se, da bomo znatno dvignili subvencije za bivanje pri zasebnikih, tudi pri v zasebnih študentskih domovih. Trenutno je ta subvencija 3-krat manjša, kot je pa primerljiva subvencija, ki jo dobijo prejemniki državnih štipendij, Zoisovih štipendij kot dodatek k štipendiji. Se pravi, ta dodatek za subvencijo za zasebnike bomo dvignili krat 3, se pravi 3-krat. Dogovarjamo se z direktorji študentskih domov na vseh 3 lokacijah, kako lahko dvignemo tudi subvencijo za javne študentske domove. Naša želja je seveda, da bi praktično izničili potrebo po dvigovanju najemnin v študentskih domovih. Začeli smo te razgovore, vem, da v Mariboru ste že šli malo naprej. Jaz upam, da se bomo uspeli dogovoriti, da bi to breme dviga stroškov poskušali čim bolj izničiti. Komunala Izola obvešča, da bencinski servis v izolskem Mandraču do nadaljnjega ne bo obratoval zaradi preverjanja tehnične brezhibnosti sistemov za točenje in shranjevanje goriva. V tem času bodo izvedli praznjenje in pregled rezervoarjev, preverili tesnost cevovodov ter ocenili delovanje vseh varnostnih sistemov. Pregled in morebitna sanacija so ključni za zagotavljanje skladnosti s predpisi. Ponovno odprtje servisa je predvideno v marcu, vendar bo točen datum odvisen od rezultatov pregleda. Stranke bodo o nadaljnjih informacijah pravočasno obveščene. V torek 18. februarja pa se bodo začela gradbena dela za izvedbo drenaže na kanalizacijskem kolektorju na delu razgledne poti v Ankaranu. Odprtje Evropske prestolnice kulture GO 2025, poimenovano Od postaje do postaje, je bilo prvo in največje dogajanje v programu prve čezmejne Evropske prestolnice kulture, ki povezuje Novo Gorico in Italijansko Gorico. Ta edinstven kulturni projekt ustvarja brezmejni prostor, ki poudarja bogastvo in raznolikost evropskih kultur ter njihove skupne značilnosti. Ob tem spodbuja medsebojno razumevanje med evropskimi državljani in krepi prispevek kulture k dolgoročnemu razvoju mest. Uspešno sodelovanje Slovenije in Italije lahko postane navdih tudi drugim državam, da s podobnimi pobudami povežejo mesta na različnih straneh meje. V času negotovosti in razdeljenosti je takšna kohezija med evropskimi narodi še posebej dragocena. Dobar dan in dobrodošli v Gorico. Naša pričakovanja so zelo pozitivna, visoka in tudi ker smo napolno vključeni v organizacijo samih programov, ki se bodo odvijali danes po celem mestu. Kulturnica Interlojze Bratuš, kulturni dom, krovni organizaciji, SSO, SKGZ smo se vsi združili in pripravili celodnevni program. Ja, lepa pričakovanja, predvsem pa sem izjemno presenečen, ker nisem pričakoval, da se bo v Novi Gorici toliko zgodilo.
tudi v gradbenem smislu in tako naprej. In tudi vsa ta kultura in to bo nekaj izjemnega. Ne? To po vse prireditve je že se začelo odlično. Meni zelo lepo, zelo prijetno, veliko ljudi, veliko vsega lepega. Tako da mislim, da je začetek odličen. Taha dogodka Horiška ni imela že dolgo cajta, verjetno dolgo cajta ne bo, tako da lepo. Me zelo veseli, tudi ker sem zamejka z Italije, tako da enkrat, ki sta obe gorici povezani, mislim, da je nekaj zelo enkratnega in zelo lepega. Tako da smo zelo veseli tega, ja. Na naši stojnici danes čisto preprosto, goriške njoke. Premijera goriških njokov, ki smo jo v okviru sekcije za gostincev in turizma pri območni obrtno-podjetniški Nova Gorica snovali 1 leto in smo pripravili jed oziroma sestavino, ki odraža vse značilnosti naše doline, naše destinacije, naših začimb starih prednikov oziroma non, bomo rekel temu, in našega običaja, ki živi v srcih. Se nam bo zabeležil v življenju in da bi res ostalo prijateljstvo in spoštovanje od ene do druge države. Kar bi si želela je, da bi sporočilo Evropske prestolnice kulture, to brezmejnost in sožitje, čim bolj promovirali, ker je čas res takšen, da to rabimo. Drugače kot občanka, kot Novogoričanka, čim več takih dogodkov, da bo lepo, da bodo prihajali ljudje z cele Evrope pogledati ta naš konec. Mislim, pomembno je za jezikno, pa tudi nasplošno je to del neke jezikovne kulture, pa tudi nasplošno kultura, tako da itak definitivno podpiramo, mislim, ta razvoj. Otvoritveni dogodek je zaznamoval veličasten umetniški spektakel, ki je sledil popoldanskim nagovorom na Trgu Evrope, kjer so govorniki poudarili pomen prijateljstva, spoštovanja in zgodovinskega trenutka čezmejnega sodelovanja. Umetniški del programa se je odvil na Trgu Edvarda Kardelja, kjer so nastopajoči s simbolično rdečo nitjo dogodka, skladbo Insieme Tota Cutugna, povezovali preteklost in sedanjost. Poleg pomena kulture in dediščine so spomnili tudi na zgodovinske preizkušnje ter opozorili na pomen miru in povezovanja. S tem so slovesno zaznamovali začetek leta, v katerem bo kultura igrala osrednjo vlogo v povezovanju obeh mest in širše Evrope. V začetku tedna je Dalmacijo pretresel potres z magnitudo 4,8. Žarišče potresa je bilo v Zadru, tresenje pa naj bi občutili tudi v Sloveniji. Pozdravljeni v sveži izdaji kulturnega napovednika. V soboto 15. februarja se bo ob 11. uri v Auditoriju Portorož pričel koncert z naslovom Grande Mi, kjer bo orkester Slovenske filharmonije izvedel izbor skladb skladatelja Čajkovskega. Ob 17. uri bo v Kulturnem domu Izola na sporedu gledališka predstava za otroke Ostržek.
Ob 19. uri pa bo v zadružnem domu Korte potekala gledališka komedija oziroma predstava v stilu kabareta Salome iznenada. Ob 22. pa se lahko odpravite v Canava House v Izoli, kjer bo potekal klubski večer s priljubljenimi Rotor Motor, ki bosta peljala v italo-disko ritme, sledila pa jim bosta Švas in Štras, ki bosta nastopila z house ritmi. V ponedeljek 18. februarja ob 19:30 bo v Pokrajinskem muzeju Koper pričetek koncerta v sklopu drugega Amabile 2025, kjer bodo nastopili Luca Ferrini na klavirju in godalni kvartet Adams. Ob 20. uri bo v Auditoriju Portorož na sporedu gledališka komedija Alfa Samski. To pripravlja Špas teater. V torek 19. februarja ob 19:30 bo v Auditoriju Portorož koncert legendarnega Vlada Kreslina in skupine Momento Cigano. Tamna je noč, smrtne krogle prebijajo mrak. Preko stepe se veter bodi in se zvezde bleščijo. V noči tej. V sredo 20. februarja bo dogajanje filmsko obarvano. Ob 18:30 bo v Centru mladih Koper na sporedu film Lepi fant, drama iz leta 2018, katere glavno vlogo igra Timotej Chalamet. Film pa priča o ljubeči družini, katere sin se bori z odvisnostjo. Ob 20. uri bo v Kosovelovem domu v Sežani na sporedu poetični dokumentarec z naslovom V mojih sanjah rase vsako noč drevo. Film je režiral Vid Hanšek, prikazuje pa mozaik Haloške pokrajine in njenih ljudi.
V četrtek 21. februarja ob 20. uri bo v vaškem domu Kreplje v Dutovljah koncert Balkan Dua, kjer bosta Vasko Atanasovski in Zoran Majstrovič združila jazz, rock in etno v edinstveni glasben preplet. To je z naše strani vse. Kulturni napovednik si lahko preberete tudi v najnovejši izdaji časopisa Megafon. Lep pozdrav do prihodnjega tedna. To je bilo za danes vse. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.